Pokrovitelji športne oddaje so Lafarge Cement Trbovlje, picerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si. Prav lepo pozdravljeni v športni oddaji Skok v šport. V tokratni športni oddaji, saj na začetku nas je malce več, trije smo, skupaj z mano smo štirje. V studiju je naš, lahko rečemo, stari znanec Leon Cesnik. Dobar dan. Lahko pa rečem, da ste čisto vsi ultramaratonci, ne? Z nami tudi prvič Polona Deželak, Žujo, pa Srečko Deželak. Lep pozdrav. Zdaj pa mogoče čisto prvo vprašanje, preden bomo šli na tisto osrednjo temo dogodka po novem letu. Leon, dejal sem, vsi ste ultramaratonci, tebe že poznajo naši gledalci, pa vendarle, to ti ni bilo v zibelko položeno, ne? Ne, deleču tega. ultramaratoni sem se začel ukvarjati kar v zrelih letih, bi rekel, ne. Tam 40 sem jih že štel in to predvsem zaradi tega, ker čez zimo kolesarjenja ni bil mogoče, sem veliko kolesaril prej, pa sem pa čez zimo začel z dolgimi teki, kukor sem lahko, kukor nisem mogel, sem prvi 7 km pretekel, sem bil najbolj srečen človek na svet. No, ampak to se je zdaj pol z leti pa pač telo navadil, ne treniral, tako da zdaj tudi kakih 100 mil naredimo, ne. 100 mil, ne? Ja. To je zdaj, koliko je 100 mil? 168, zdaj drugič je bilo pa 170 km, ne. Tvoj največji uspeh doslej ali pa najdaljša? Tule mislim, da telih 100 mil Istra letošnje leto, da je kar največji uspeh, glede na to, da sem bil v splošni konkurenci od 157 tekmovalcev na 44. mestu, pa da so bili te tekmovalci iz 25 držav sveta. Ne? Se te kaj prikazovalo med tekom? Ne. Se niso drevesa premikala. Ne, prvič sem imel mečken, pa ne bi mogel reči glih privide, ampak recimo tako gor na hribi sem je zdel, da je hiša, pa da so luči, pa to, ko sem prišel, so imeli pa gasilci sam en vagen prižgan. Ampak pač si tudi si po noč, sploh v drugi noči, si pač malo tist, kar vidiš, si mečken prilagodiš željam. Si želiš enega toplega, mirnega zavetja, ampak vse bil tudi ogen, da sem se malo pogrel, je bil v redu, pa gasilci iz vodo so tudi prav prišli. Klasični maraton, 42 in nekaj metrov, je pravijo, da je kriza tam okrog pri 30 kilometrih. To je pa potem več kriz, ne? Če tečeš tam 170 km. To je pa odvisen, kako si v glavu postavš. Krize so, zmerim. Zdaj za klasičen maraton ne bi vedel, ker ga še nisem tekel razen gorskega maratona dvakrat. Tako da tist ne vem, kdaj imajo ljudje krize, ampak je pa zanimivo, da če greš na 80 km, imaš krizo pri 50-ih, 60-ih, če greš na 100, imaš krizo pri 70-ih, 80-ih, če greš pa na 30, imaš pa že pri 20-ih. Tako da, to je glava, v bistvu je glava kriza. No, mimo grede, klasičnega maratona nisi tekel, ampak si pa štirkrat več, ne? Ja, no, sej sem... Štirkrat si ga pritekel, no? Sej sem tudi maraton tekel, rečemo, slovenski maraton nad Zagrebom je 42 km. Ampak je gorski maraton, je v vsakem krogu 600 višinska razlika. Tako da, no, tam sem bil tudi kar 22, sem bil tudi kar zadovoljen. 500 stopnic je v vsakem krogu. Mislim, da jim pravijo Ivanove stube, jih je en možakar naredil iz kamnu. Tako da, zanimivo, veliko bolj kot ljubljanski maraton, mislim, da ne. Na tega pa ne boš šel? Nimam novih copat pa majce. Ker jaz mislim, da v tako gužvo eden, ko teče iz užitka pa iz vesela, v tako gužvo niti ne gre. Leon, a res tečeš 170 km iz užitka? Ja, res. Ker če ne bi... To je težko razumeti za nekoga, ki deset težko poteče. Ja, jaz to vzamem bolj kot potovanje. Bolj kot to, da bom na svoj pogon prišel od ena točka do druga točka, ne glede, koliko kilometrov je vmes. In uživam v tem. Potovanje skozi misli, pa tudi po krajini, ne pa toliko krogi. To ti pa verjetno ni najbolj pisano na kožo. To je pa za hrčka rezerviran. Ne greš red? Ne, zelo ne red. V krogih sem tekel sam pri projekti Never Give Up, ker sem pač pri humanitarnem projekti sodeloval, drugače pa zelo ne red. Pa če bi
uspel še kak projekt, ki je bil načrtovan biti, pa če bo, bom tudi, ampak zgolj iz humanitarnih razlogov. Pa če bo razlogov. Maja, ne? Bo šlo ja, z mano. Ja, točno to sem imel v mislih. Prestavlj tistih ja, tako, 50 ne? kilometrov, jaz upam, da drugo leto bo. Srečko, ti si Srečko ali Srečo? V bistvu sem Srečko, ampak po večini imam pa vzdeve, kličejo me Ečo. Ali Ečo. Pa, no, tako no. Da. No in Ečo, tvoja ultramaratonska pot se je začela s kakšnim drugim športom prej? Ja, tudi jaz sem v bistvu začel z tekom precej pozen, ne, mogoče sicer ne tako kot Leon, ne, malenko spravi vse en, tam nekje pri dobrih 20-25 let. In tudi jaz sem v bistvu na začetku bolj kombiniral kolo pa tek, pa vse skupaj zelo kratke razdalje, takrat sem eno tako, bom rekel, življenjsko spremembo naredil, način prehranjevanja in tako naprej. Imel sem kar precej prevelik kilogramov in pol mi je enostavno tek potegnil noter, razdalje so se začele podaljševati. Tudi mene klasični maraton cestni ni nikoli potegnil, tako da tudi tam nimam ne vem kakšnih rezultatov, ki bi jih lahko izpostavil. Vedno so me bolj vlekli neki ekstremi in tako sem potem prestal v ultra vodah. Tam nekje okrog leta 2008 pa 2000, do 2010 sem po večini laufu po cestah, se pravi cestne ultre. Asfalt. Asfalt, po večini zaključil sem evropski pokal v ultratekih, to je 7 ultratekov po različnih državah po celi. Na leto? Evropi, na leto, ja. Moreš pa, da si uvrščen v skupnem pokalu od laufa C3. Tako da, no, takrat, mislim, da leta 2009 sem bil v tem pokalu v skupnem seštevku na 9. mesto. Si se odtekal? Ne vseh 7, otekal sem tiste 3, ki sem jih rabil zaradi časovnih stisk in tako naprej, pa stroški potovanja. In 3 najboljši se štejejo, kako gre to? V bistvu 7 tekov je, štejejo se pa 3 najboljši. Se pravi, če si na 3, se ti štejejo vsi 3, ne? Če si pa na 7, se ti štejejo pa 3 najboljši rezultati. Ne? Dost dober, ne? Ja. Pa sem otekal še enih par takih res dolgih tekov, naprimer tek okrog Blatnega jezera. To je koliko? Znana evropska tekma, kjer pride svetovna konkurenca, to je 212 km v enem kosu. To je največ doslej zate? V bistvu v enodnevnih tekih, oziroma v tekih naenkrat je to najdaljša razdalja, ki sem jo pretekal. Tudi tam je bil en tak soliden rezultat, mislim, da sem bil 22. v skupni uvrstitvi takrat. Potem pa sem delal še en solo cestni projekt, obarvan humanitarno. V bistvu sem za namenom, da pomagamo eni bolani punčki, smo zbirali denarna sredstva. Jaz sem po tem času vse te kampanje zbiranja teh denarnih sredstev v enem tednu, vsak dan zaporedoma, se pravi 7 zaporednih dni, vsak dan pretekel 100 km po celi Sloveniji. Mi je uspel to narediti, ampak je bilo pa zelo naporno. No. Denar je veliko zbral? Ja, v bistvu že z tem mojim projektom se je na tekočem računu, ki smo ga mi odprli, kar nekaj nabrali, ampak v bistvu za to našo akcijo so se potem še druga kolesa sprožila, zadeva se je potem odprla še v medijih in tako naprej, tako da ja, končni rezultat je bil zelo pozitivni. Ja, super. Ne? Sad nam tečeš? Ja, v bistvu vsak dan tečem. No. Zelo, zelo malo dni je res, če časovno ne uspem vsega uskladiti, da spustim kakšen dan, ampak to so zelo redki dnevi. Drugače pa, ko ja, pride kakšna angina ali ne pride? Kakšni lažji prehladi, malenkost smrka v nosa pa kaj takega me ne ustavi, da bi pa zbolo tukaj, da bi imel vročino, pa se ne spomnim zdaj, kdaj je to bilo nazadnje. No. Tako da, v bistvu, ja. Pa imaš občutek, da je tako, kaj razmišljaš, da si na nek način zasvojen s tekom v tisti pozitivni, ja. Po pozitivnem smislu? Vsekakor, ja. Vsekakor. Sploh zdaj v zadnjem času, ko sem se dost umaknil iz cest, sprav zdaj se bolj najdem nekje v naravi, v gozdovih, na gozdnih poteh,
gorski teki, v bistvu ja, mi, če ne bi šel par dni nekam v naravo, v gost, bi dejansko to bi bilo po moje kar stresno za me. No. To tako zaradi samega delovanja, samega funkcioniranja, v bistvu na ta način nekako najdem nek čas zase, umaknem se, v bistvu lahko tudi marsikatero stvar, ki me teži, službene zadeve in tako naprej, v miru premislim. Ne. Največkrat pa v bistvu takrat popolnoma s praznim glavo. Se pravi, sploh neč ne razmišljam, samo slišim naravo, ptičke, živali in to mi da. To mi da tisto neko dodatno energijo, da lahko potem naprej. Ko pa domov prideš pozno, pa to pa ne slišiš nič od žene hudega, ne? Te podpirajo doma. Žena me podpira pri tistem projektu, ko sem ga prej omenil, pri tistih 700 kilometrih je v bistvu bila moja spremljevalna ekipa. Edina ona je bila celih 7 dni ves čas z mano in tudi na splošno me zelo podpira. Tudi sama teče, tudi sama sodeluje zdaj pri tem projektu, ki ga bomo danes predstavili, ampak danes nažalost ni utegnala prideti sem v studio. Drugač pa ja, kar se tega tiče, imam zelo velika podpora družine. Brez tega ne gre, ne? Ne. Ja. Verjetno pri tebi isto, ne? Ja, sigurno. Ja. No, zdaj smo pa že pri ženski, ne? Tudi ultramaratonka, ne? Dej še ti malce povej, no, kako je šlo pa pri tebi ta razvoj? Ja, jaz sem imela pa zdravstveno težkih 9 mesecev, preden sem hči rodila, pa se je bilo pa treba v formo nazaj spraviti. In se je začel najprej s trenerko, pa sva delale vaje, pa tako, in potem me je ona zvlekla mečkan ven teč. Ne. A pred tem nisi tekla? Pred tem nisem pa nikoli tekla. V bistvu sem rekla, da si dam raj obe noge od kolen dol požagati, kukar da mi je zdaj 600 metrov pretekla. Ne. No in pa sva mi da šle teč enkrat, pa sva šle teč dvakrat, pa trikrat in meni je to kar šlo, samo po sebi, zmeri boljš. Na koncu je šlo že tako hitro v pol leta, da nisem mogla verjeti. Pol sem se pa selila, pa je bilo mečkan zatona, pa nekaj sama se nisem spravila ven, me je pa srečko zvleko, da je greva ven in sva šla. Mimo grede sorodnika? Ja, to je moj bratranc. In sva začela, pa sva šla enkrat, pa dvakrat, ja, pol se je pa urang začel, pol sem pa začela sama tečti. Kar orang. Vsak dan 15-17 kilometrov. Potem je prišel mali maraton, maraton. Ne, teh ni bilo, samo ultra je bila. Pol je šele maraton prišel za ultro. Me je sreč prijavil na Logarsko, je rekel, to boš, sem rekla, pa sreča si ti zihar, da mi je to pretekla. Ja, ja, boš. In sam, ne, pa sem res, ne. No, Logarska takrat, je koliko? Je bila 73 kilometrov. 73, in to ti si naredila preskok iz, recimo, 15 kilometrov, 20 kilometrov na 70. Pa je kar šlo. Pa je kar šlo. Ja, tako, kaj je rekel, da bo šlo, pa je šlo, ne. Druge ni bilo, na cilj sva pa šla, ne, šel z mano. To je bilo prvo leto. Pol sem šla pa tudi na maraton ljubljanski, zato, ker gre Balkan, ne, mi mene, mi moje hiše, pa sem rekla, lej, Polona, to pa moraš iti. Malo za trening. Ni to bilo lani. Lani. Ta bila dva kroga, te malo teže, ne? Ja, pa meni nista bila moteča, ker sem dvakrat mi hčerke prlaufala, kaj navijala, tam je bilo kar luštan. Pa hitar minil, ker sem šla tudi prvič dan 40 laufat lani, predtem sem Logarsko. Si šla kaj na čas? Ja, rekla sem, da bom probala malo na čas, niti nisem vedela, koliko hitar bom šla. Sej zato sem šla, da vidim, koliko bi sploh šlo, ne, hitar. Je šlo orang po 4, je šlo hitrej, kukor sem pričakovala, pa še rezerva ostala, ker sem se malo vzela. To je bilo 3 ure 29. A to je pa res? Super, ne? Tako da je kar šlo, no. Tako da drugače ultar je pa kar bilo, no, veliko. Zdaj nekakši olimpijskih hirah te namo videli kot maratonko? Ne, to ne bi šlo skozi, to ne bi šlo skozi. Je pa res, da sem pa jaz bolj na cesti, ker živim za Bežigradom, tam tudi treniram. In mi je teren bolj kot ne nepoznan, ampak so me pa naši fantje moj, pa Srečko, pa Leon spravili na tale trelček počas in mi je rato oblazno všeč. No se zdaj pa že čas, ne, da kje o tem povemo. Leo, najprej ti, no. Ideja, zakaj ta dogodek, kdaj 3. januarja 2015. To bo prvi tek, verjetno, ne, v Sloveniji. Ne vem, če imajo že v prihodnjem leti kak tek prvega pa drugega. Mogoče je tist... Pa rečmo, kar prvi je, ne. Za Zasavje je sigurno prvi tek, ne. No, ideja. Ja, takole je
jaz imam tukaj okrog tisto knapovsko pot. Srečko tam smo jo predelala že ničkolikokrat. Glede na to, da ni iz Trbovlje bil največkrat z menoj od vseh udeležencev. Predolga pot, ki gre skozi vse tri občine. Še z vse tri občine. Koliko meri? 47 km pa 2400 višincev. Ne. Tako da gre tudi čez vse rudarske domove, Kal, planina, Čemšeniška planina. V Hrastniku gre mim rudnika, v Trbovljah gre čez rudarsko naselje, Kurjo vas, pa mim Šohta, mim tegala Einzerja, pa Poljče Zretje, pa tako, v glavnem, zelo se dotika te rudarske dediščine, ko jo imamo. Ne. Zdaj, naš slogan za to samo prireditu je iz od črnega premoga v zeleno prihodnost, ne, ker rudarstvo počas umira, je v zatonu. Zelena prihodnost je pa čim čezali bližji, ne, tako, kot je bila včasih. In vsi, ko pridejo na to mojo knapovsko pot, so navdušen na tem. Zdaj, Srečko je pol želel med tem novoletnim praznikom imeti pač en tek. Daljši tek. Ne. Pa je bilo pa tu malo objavljen, pa se je kar veliko interesentov pokazali in pol so pač, glede na to, da imajo športno društvo, pa ogromni izkušen strelam, pa vsem predlagali, da bi se naredil uradni tek. Jaz sem pa z obem rokam pograbil, ker so to moje sanje, ne. No, super. Srečko, ti si prišel iz Ljubljane, ne, v Zasavje, verjetno, rečemo po domače, z gasmasko, ne. Takšen občutek je verjetno bil, ne. Zasavje je verjetno zakajeno, zasmrejeno. No, kakšni so bili tisti prvi občutki, ko si šel z Leonom po teh zasavskih hribovih? No, res je, v bistvu Zasavje se na žalost, jaz sicer ne vem, v čem je vzrok ali pa razlog, drži nek stereotip, ne. Neke kotline, zasmrejene, zadimljene in tako naprej. Jaz, ko sem prvi sem prišel, ko smo šli vteč to knapovsko z Leonom, sem bil presenečen. Jaz sem se v bistvu zaljubil v tole vaše zasavsko hribovje in zaradi tega se tudi vedno vračam sem. Zelo z veseljem grem teč, ker drugače ponavadi se vse na kakšne klasične prireditve, kakšne klasične teke ne vračam. Ne. Grem enkrat vtečem, potem si iščem pa nek izziv spet nekje drugje. V Zasavje pa v bistvu, kadarkoli je Leon imel kakšno idejo, da gremo, sem pa z veseljem, če se je le dal, če sem le imel v urniku prostor, prišel sem. Ne. In v bistvu nekako potem, ko smo razmišljali, kva bi naredili zdaj čez te praznike. Praznike mi je padla ideja, ne. Gremo v Zasavje, dajmo ljudem, dajmo Sloveniji, pa mogoče tudi čez meje, pokazati, da Zasavje ni to, kar po večini o njemu govorijo, da je čudovito, da ima krasne hribe, lepe poti, lepe gozdove, razglede. In to je to. Leona sem poklical, ga vprašal, če dovoli, ker je to pač njegova avtorska pot. In je sprejel, ne? In smo se lotili organizacije in zadeve zelo zaenkrat zgledajo, da bodo res krasne. No. Upamo samo, da bomo imeli lepo vreme, da bo sončno in bo po moje čudovita stvar. No. Bo po vsakem vremenu, ne? Vsakem vremenu. Nekaj smo že o društvu, ti si predsednica društva, za kakšno društvo gre, pa kaj se bo vse dogajalo na tej tekmi, no? Pa kdaj se je treba prijaviti in tako naprej? Mi smo ustanovili športno društvo Slovenske steze z namenom, da predstavimo ta naša hribovja, ki so tako, ka je Sreč rekel, blazno lepa. Ne? In hec je v tem, da se v bistvu tej traili povsod tako dogajajo, tako so masovno oblegani zadnje čase po vseh državah in mi slovenski tekači hodimo teč ven. Ne vemo pa, kaj imamo doma. Ne? To je bil tist glaven namen. Ne?
In pol je pa še ta druga stvar, da smo se zbravili ta pravi skup. Vsi tečemo, vsi smo ultraši, vsak ima neko znanje, sreč ima tehnično znanje, jaz imam organizacijsko, moj skrbi za IT podporo, njegova žena ima pisarniška znanja, pa Leon, ki ima pa dušo, pravice, ne? Pa dušo dobro, teh trailov, ker z njeni zmer lušta ni tlaufat, ni slabe vole, ni zategnenosti, zmer je hec, zmer je zabava. Tako da ni. Savc, ne? Ja, orang. In smo pač rekli v štartu, da bi organizirali primarno eno 100-milsko tekmo, a ne, ki bi bila za točke, ne, Ultra Mont Blanc. In delamo na tem. Seveda pa to ni edina stvar, ker to ne pokaže vsega, kar mi tukaj imamo. A ne. Tako da smo šli pa še v Zasavje. Jaz sem se pa zaljubila v Zasavje, kaj je Leon naredil tek za 8. marc. Ne. In smo šli pogledati tole knapovsko pot. Tam, se jo pretekla? Ja. Pa ne samo v Zasavje. Ja. A se jo pretekla? Tako da pa ja, pa ne samo v Zasavje. Ja, tam sem spoznala še svojega partnerja, lihko, no. Tam so se mečkam bolj orang zaljubila, lih na tem teku, ne. Ja, ja, takrat sem že orang tekla tudi. Mislim, tisto smo šli bolj pohodniško, šlo nas je velika skupina, ne. Ampak tako drugače, jaz sem že tekla takrat orang zdaj, ultre. Ta tek, ko bo, tretjega, ne, ja. Kje se začne? Pa mislim, da so dve različici, ne? Dve različici sta tako, tale naš knap trail je 3. januarja. To je sobota. Ja, to je sobota. V trasi sami najboljš, da bo, Leon ja. Pove, a ne? Je pa tako, da prijave so že odprte, zdaj do 28. so še mečko nižje, potem bo eno malenkost više, pa tudi ne zelo veliko, zato ker smo rekli, da pač ne želimo zdaj tle služati, ker imamo vsi svoje službe in to delamo iz srca, ne? Krajša je 15 evrov, daljša 25, ja, ne? Potem tako, se pa malo podraži, ne? Ja, krajša je 16. kilometrov, ja. Ta daljša je 46. Limiti so taki, da bo vsak čez prišel, tudi tist, ki gre malo bolj uživati, pa hoditi, pa razglede mečkam bolj pogledati, pa tudi tisti, ki bojo tekmovali. Je lahko tudi tekmovalne narave in bomo imeli tudi podelitve, vse tako, kot mora biti. Tekmovalce bo čakalo kakšno presenečenje, 2-3. Kakšen funšter tudi. Ja, ja, tudi, tudi. Ne? Vse ja. Mora biti v stilu, a ne, Leon? Ja, seveda. Leon, trasa, daj mi najprej povej, kje se bodo tekači zbrali? Ja, glede na prostorske razmere v Zasavju in to, da tek zaobjama vse tri občine, smo se odločili za pod mejo, pri Lovski koči, tukaj bo start in cilj. Torej Trbovlja, ker je Trbovlja nekako na sredini med Hrastnikom. Tako, ker pol gremo mečkan v levo, pa mečkan v desno, pa pridemo spet nazaj na sredino. Ne? Ker je obe progi sta krožni, start in cilj obeh prog je pri Lovski koči, tako da nam ni treba prilagajati, da bi mogli se voziti pa prevažati. Dostop je zelo enostaven po avtocestu Prebolda, pa še tistih par kilometrov hrib. Tudi v zimskem času, če bi bilo veliko snega, je ta cesta več ali manj splužena, ker so ogromno ljudi preko podmeje voz v službe. In bo pa vsakem vremenu, ne? Prireditev je vsakem vremenu, tu za enega trail tekača sploh ni problem, če je malo snega, da je, pa da so tam malo pod nulo temperature, je tudi celo za zim še čudovit. Štarte pa ob 9. zjutraj. Ob 8. za daljšo, ob 8. za daljšo, pa ob 9. za krajšo, to pa zato tak zgodni štart, da imajo res vsi 20 dnevne svetlobe, da pridejo okrog, ne. Čeprav obvezna oprema vsega ja. Tekača je? Obvezna oprema je astrofolija, to mobitel, je. Bom Ovej, povedal, ja. Mobitel in lučka. Lučka zato, če bi kdo bil malčko mečkem bolj kesen, ker bo imel lepe okrepčevalnice. Lahko in je se tudi knaposka lampa, ne? Tako, in se bo malo zadržal. Lučka pa, se pravi, lučka je pač tist, ko bi rekel, ko prva pomoč. No. Prva pomoč je za rane, lučka pa za tjamo, ne? Zdaj pa, kar se tiče pa astrofolije, pa tu astronautska folija, potem ima tudi ime. To je izredno tanka folija, ko se v primeru poškodbe ali pa da nas kaka druga stvar prisil, da smo nek v mrazu, zavijemo v njo in nam ohranja toploto, ne pride do podhladitve. Kje se kupi? Kupi se v vseh športnih trgovinah. S tem, da, tudi ni draga, ne? Ne, ni draga. Najdražje mislim, da pridejo tam nek 5 evrov. Ne. Tako. Je pa tu priporočljiv med zmiram seboj, če se pač
po naravi v zimskem času giblješ. Tako da... Zdaj pa še nekaj opremi. Tekaške copate podobne, katerih tekamo zdaj? Ja, jaz pa srečko, naprimer, celo leto uporabljam iste copate. Ne glede, torej, koliko je snega, koliko je mraza, koliko je... Ne. Lahko tudi v gojzerih, tudi nas nič ne motne. Dereze? Tudi lahko, zakaj ne, lahko tekaške dereze, lahko pač po želji. Uh-huh. Ne? Vsak ima svoje izkušnje, vsak ve, kako premaguje po zim te poti in po želji. Marsi koga, takrat seveda je, smo kar... bomo krepko v zimi, ja. Dihanje kar precej uvira pri tako hladnem vremenu, ima težave. Ultramaratonci, tekate, da imate šal preko, kako gre to? Ne, tako po polet, brez vsega. Brez vsega. Če treniraš, če si v naravi, čez celo leto, te tudi po zim to ne motne. Tist, kjer je pa bolj občutljiv na te stvari, se pa ponavadi s kakim bafom zaščiti ali pa kaj. Ampak tist, kjer redno trenira, tudi v zimskih časih, nima zdihala nobenih problemov. Torej, kar ne se začnejo pripravljati, ne? Da se bodo... Ja, zdaj imajo še dober mesec sajta. Tako. Zdaj so glih te prave temperature, da se lahko trenira na poln, se človek nič kaj veliko ne švica, ne? Telo se ne segreva, tako da res lahko dela kvalitetne treninge. Vmes bo pa poskrbljeno za kakšno okrepčilo, na krajši dvakrat, aha, na daljši štirkrat, petkrat? Petkrat. Tam bo čaj? V bistvu smo razdelili nekako te postojanke enakomerno po celotni trasi in ta krajši in ta daljši, ne? Bodo pa kar dobro zaražene, mogoče Polona, ki se je s tem tudi ukvarjala, pa premislila, ko je treba gor postaviti. Ne bo zgolj voda ali pa zgolj čaj, bodo lahko v bistvu najdeli tekači kar dost nadomestil, ki jih telo ob takšnih naporih potrebuje. No? In to je? Ja, predvsem jih bo čakala topla juhca, tisti je zelo pomemben, ne, na takih daljših pozim. Uh-huh. To počaj, imeli bojo tudi kakšna peciva, čokoladke, sadje, sol in pa športno prehrano, jo je top atlet z veseljem ponudil, tako da jih bo čakala že ves čas ob trasi. Za tiste, ki to potrebujejo, rehidracijo, a ne, zaradi potenja tudi, seveda jih tako pozima, ne, pa tudi v cilju bo poskrbljen za to. Zdaj, kje je pot, trasa, se vidi že na spletni strani? Trasa bo označena. Bo, ja, ali je že? Ne. Čakamo z označitvijo trase, čakamo do... To ja, ampak na spletni strani... Na spletni strani sta pa obe trase v teh GPS fajlih, si jih lahko tudi ljudje snamejo, naložijo na svoje naprave, si grejo lahko zdaj že ogledati, upisi poti so govor. Še mogoče za tiste, ki ne vedo, kako priti do spletne strani, pogooglajo, kaj morajo pisati? Slowtrail.si. Še enkrat? Slowtrail.si. In to je to? To je to. Tam vse piše. Tam je vse. Tudi kdaj so prijave, vse. Tudi še na dan tekmovanja tudi. Se bo možno prijaviti. Ne? Lahko vpiše pa tudi prvo novoletni Knap Trail. Ne? Knap Trail. Da pogooglajo, ne, mečken. Ja, to za pogooglajo. Tako, kar koli. Vpis vse in kakšen so pogoji, prijavni in roki za prijavo, zemljevide, kratko knapusko zgodbico si lahko prebijarajo, da malo vidijo, kako se je živelo v naših koncih. Veliko stvari je. Slovarček, da bodo sploh vedeli, zakaj smo poimenovali daljšo traso tako, krajšo traso no, tako. No pa povej. Kako smo jo poimenovali? Zdaj hočeš imeti izraze ali ja. V bistvu, da ti razložim, zakaj je kaj? Oboje. Da vidim, kako Ljubljančan? Ne, jaz sem v bistvu Kozjanc, iz Kozjanskega. Kako Kozjančan ja. Ve recimo te naše izraze? Forhajerska je ta dolga, ne? V bistvu je poimenovana po delavcih, ki so v bistvu bili v jami preddelavci, ne? Se pravi glavni delavci. Ne? Uh-huh. Ta krajša je pa v bistvu poimenovana po delavcih, ki so opravljali osnovna dela, ki so bili vajenci in to je Zajbruska. Si ga ti na teh poteh, kar je popovčil? Na to, da živi že zelo dolg zdaj na Unci, na Notranskem, prej je pa na Kozjanskem živel
Obvlada, ne? Obvlada, ne? Ja, pozna našo poti. Mogoče še malo izgovorjavo, tu ima pa med kakim daljšim tekam potrenirala, ne? Drugač pa sploh, ko ponura, si mi kakšna črka ustavil grlo, pa se mogoče še bolj čudno sliši. Lahko so pa tudi tvoji prijatelji, Facebook prijatelji, ne, tam pa tudi, ne? Ja, tudi vem, tam da ti imaš svoj profil. Ja. Imam tudi skupino ljubitelji zasavskega hribovja, preko 260 članov, kjer redno objavljam te stvari, ki se dogajajo. In, tako da informacije je na razpolago ogromno. Ne kar zaprosijo za prijateljstvo, ne? Ali pa kar všečkajo, pa tako, bo. Ne? Tako. Ne vem, smo še kaj pozabili? Ja, jaz bi še zaprosil vse te domačine ljudi, ko živijo v progi, ko bomo tekli skozi njihova gozdova, da naj te športnike sprejmemo, tako ko sprejmejo mene, ko vsak dan tam okrog tečem prijazno in veselo. Rad bi jim povedal, da ne bomo pustili nobenih smeti na prog, da bomo za sabo v nedeljo, v soboto je tekma, v nedeljo bo kompletna proga očiščena, trakovi, označbe, vse bo umaknjen, tako da ne bo nobene škode. Zimski čas smo zbrali tudi zaradi tega, ker se po zim najmanj škode naredi v narav, tako da mislim, da tudi z te strani bojo. Obenem bi se zahvalil pa še trboveljskim gasilcem, ki nam bojo dali par prostovoljcev, domačinam v planinski vas v Znojilih, ki nam bojo omogočili tople prostore za okrepčevalnice, ne smem pozabiti tudi na okrepčevalnico Prlip v Svinah, ne. Tako da res vsem iskrena hvala. Pa mislim, da bo tudi Mitja duh svojim društvom pomagal, društvo človek. Svojega najboljšega tekaškega prijatelja iz Trbovelj bi pa skoraj pozabil. Vsega jaz nisem. No. Ja, Mitja bo prevzel odgovornost z okrepčevalnice od Gabrskega, tam od Iskra, ali pa mogoče gostilna Pirnat, kjer malo bolj pozna, pa do Mrzlice. Tle bo njegovo društvo človek dali svoje člane, da bojo na teh postojankah, da bojo športnikov spodbujali, jim delilo krepčila in tako naprej, tako da tudi Mitja ti iskrena hvala. Pa mislim, da bojo še knjigo lahko tam kupili na Govo Novo, ne? Ja, to na preditvi sami, na štartnem ciljem prostoru bo da možno knjigo kupiti njegovo. Ja. Rad bi še povedal, da bo vsak tekmovalc, ko bo pršil, ki se bo odeležil teka, dobil diplomo za premagano forhajersko ali zajbrusko pot in s tem bo pridobil tudi naziv Knap Trail Zajbruc ali pa Knap Trail Forhajer. Mislim, če mi bo spelo, da bom kam Zajbruc, no. Vsak, ne? Se veš, naprej, ne? Še okrevam. Bomo videli. Tudi mečken imamo še v zadi pripravljen in rudarski običaj, ko vsazga čaka v cilju, pa tako ne bi čisto vsega povedal, ne? Vredem. Tako naj bojo še kaka presenečenja, ne? Tako. Je pa s tem kar precej zahtevna organizacija, ampak se res srcem trudimo. No, fajn, super. Vesel sem, da smo lahko malce pomagali. V prejšnji oddaji smo naše gledalce spraševali v nagradnem vprašanju, v katerem športu je državni prvak Max Mauser. Ne? Smo že malce poizvedovali tu v studiju. Boš ti povedal Srečko, ko veš? Zdaj Srečko že ve zdaj. Ne? Motocross, ne? Motocross, ja, to je mlad fant iz Trbovelj, zelo dober motocrossist. Tako da boš kar ti prvega žrebala, prvi žrebani prejme darilni bon v restauraciji El Trbovlje. Jaz bom pa pogledal, če je pravilni odgovor, če ne boš vajo ponovila. Bom. Motocross, ja, seveda je Vida Globčar, Prešernova 6, 1410 Zagorje. Takole, evo. To je prva nagrada. Tebe bom prosil za drugega. Drugi žrebani pa prejme bon za delno masažo v masažnem salonu Petra na Izlaka. Bom posegel. Delno masažo hrta. No. Zdaj, če nekaj je teh odgovorov, ko jih iz iste družine pošljajo, takrat rečemo mi ponovi vajo, ne? Bomo pogledali. Tole je drugače iz iste družine, tako da jaz pač to poznam, tako da gremo naprej. Pa kar z vrha. Iz vrha. No, to pa ja, to pa ni, ne? To je šlo pa v Trbovlje, Knezdolj. No, super. Blaž Zupan, Knezdolj 35, Trbovlje. To je pa bolj nadrobno napisano. O, ja. Evo, smo ujeli. To je druga nagrada.
Tretja nagrada, tretji žebani, pa prejme bon za dve pici v piceriji Čebelica iz Lake, ker športniki recimo pice ne jedo, ne? Kako ne? Ja, to je potem. Upa, maratonci. Tako da, prosim. Aha, jaz bom pa na sredi. Ja, jaz sem slišal tako, no. Ne, tisto potekniti, tako paši, tista sol, pa tist kruhek, pa pršuta gor na pici, serček, tist mora biti. Vse čisto žvela. Ja, v motokrosu, no tudi v Trbole, tole je pa Irena Vozel, Gabrsko 1A, 1422 Trbolje. To. Poznaš? Seveda. Ja, seveda. Kje pa Irena ne pozna? Ja. Prav prijetna ženska. Bo šla na pico, dve pici. Novo nagradno vprašanje pa je, ne? Odgovor smo že na nek način povedali. Mitja Duh, avtor knjige Tek za življenjem, vodi športno-humanitarno društvo. Katero? Smo že povedali, ne? Ja, smo omenili v daj, ne? Tako da nam ponavljali. Tako. Nekaj podobnega kot ljudje, ne? Prvi žrebani prejme darilni bon trgovine, Čudežna dežela Zagorje. Drugi žrebani prejme knjigo humanitarnega športnika Mitje Duha, Tek za življenje, tudi lepa nagrada. Tretji žrebani pa prejme 5 kg kalcevite, ki jo poklanja Pnenec Zidani most. Odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV Loke pri Zagorju 22 1412 Kisavec ali pa kar po elektronski pošti na etv@elektroprom.si do 9. decembra. Tako, jaz mislim, da smo prvi del oddaje zaključili, samo še za konec pogovora, torej sobota, tretji, to je 3. januar. Pa povabil bi vse Zasavčane, da se prijavljajo na tekmo, da pridejo. Do zdaj sem mislim, da iz Zasavja od 80 tekmovalcev sam 3 ali 4. Prijavljeni. Tako. Vse drug so naši tekaški prijatelji iz cele Slovenije. Dajmo Zasavje se malo zbuditi, če zali več jih teka, gledam jih vsak dan gor, dol, po pločniki, sem, kja, če semaforje. Pridite še malo hribe, pridite še malo gost. Ni tako bal, ne? Djalč od tega. Sploh ni znanstvena fantastika to. To je v bistvu za pridet uživati za eno tako lepo soboto, če bo lepo vreme. Od nobenega se ne pričakuje, da bo pa zdaj, ne vem, se raztrgo ali pa vrgo na trepalnice, bo domače povedan. Naj pridejo, naj grejo, lahko se sprehodijo. Sploh ni pomembno, v kakšnem času prideš, v glavno je, da se imajo ljudi fajn, da uživajo, to je v bistvu tudi naš namen. Okay. Pa vsak mora obvezno sabo prinesti ogromen dobre volje. Aha, to je pa tista še dodatna prema. To je tista pogoj, da sploh pridejo. Okay. Dobro, hvala vam, pa uspešno, ne? Izvedbo vam želim. Pa upam, da se vidimo. Hvala. Tak, športnik upam. Ne sme ja. Ok. Marketing televizije ETV. Pokličite 041 989 446 ali obiščite našo spletno stran etv.elektroprom.si. Sledi še drugi del športne oddaje. Minuli teden je v Mariboru potekalo evropsko člansko prvenstvo v kickboksu. Tekmovanja se je udeležilo več kot 600 najboljših borcev iz 32 držav. Barve slovenske reprezentance sta iz izlaškega kluba zastopala Tilen Zajc in Miloš Rozman. Miloš je v kategoriji članov do 69 kg izgubil v prvem krogu, Tilen pa je v kategoriji do 74 kg osvojil bronasto odličje. Čestitamo. Še naprej ostajamo pri borilnih športih. Pred dvema letoma so v Trbovljah ustanovili judo klub. Gre za eno najbolj razširjenih borilnih veščin v svetu. Slovenci so se v omenjenem športu že proslavili tudi na olimpijskih igrah. Začetek juda ali džuda, kot mu nekateri rečejo na slovenskem, je bil prav Trboljčan Otto Baumgarten, in tudi to je bil eden od razlogov za ustanovitev kluba v Zasavju. Odeležili smo se enega od trenerjev
treningov najmlajših članov kluba v telovadnici osnovne šole Ivana Cankarja v Trboljah, kjer sta nam predsednik kluba in trener obrazložila, kako poteka vzgajanje mladih judoistov in kaj jih uvira pri tem, da bi se klub lahko še bolj razcvetel. Zakaj ste se odločili, da judo pripeljete v Trbovlje? Da pripeljem judo v Trbovlje, sem se odločil zato, ker je zaledje ogromno ljudi in ogromno otrok, ki bi to želeli. Judo praktično je nastal v Sloveniji prvi v Trbovlje, ki ga je gospod Baumgartner pripeljal in začel tukaj trenirati. Potem je pa nastala vojna, ne, in je mogel jeti. In so ga tudi aretirali in dali v internacijo v Dachau, kjer je umrl tudi v zadnjih mesecih vojne. Ne. In zato ima tudi Slovenija v Mariboru vsako leto v pomladanskih mesecih ima tekmovanje. Baumgartnerjev pas, na katerem smo tudi jaz prvak. Torej, Trbovlje so igrale pomembno vlogo v zgodovini juda v Sloveniji. Klub pa v zadnjih dveh letih raste. S katerimi problemi se soočate oziroma kaj vam manjka, da bi prišli na nivo, katerega si želite? Klub to raste vsekakor in mi pa imamo glavno pomankanje finančna sredstva, kar je razumljivo, da nas posod na podlagi teh sredstv pa bi mi lahko kupili bazine, šli na tekmovanja, kjer tekmujemo v drugi slovenski ligi in tako naprej. Ne? Koliko otrok hodi na treninge v Trboljah? Do zdaj imamo vpisanih 12 otrok, trenutno jih zdaj na treningu samo 6, ker je imajo drugi ostale šolske obveznosti. Tukaj se tudi malo križajo ure pa njihove ure, ampak drugače je na treningu okoli 12. Ne. Gre pa za otroke, ki so stari koliko? Od 6 pa do 11, 12 let. Kako ste kaj zadovoljni z njihovim razvojem? Motorično so kar v redu, ampak kar se tiče poslušnosti, je treba pa pač malo več delati na njih. Ne. Je mogoče pri kom že opaziti zametke resnega judoista, ki bi lahko tudi v članski kategoriji že uspehe? Ja, pri taki starosti je to malo bolj težje določiti, ampak se pa vidi, da tisti, ki želijo malo več delati, in to je tudi zelo pomembno pri judoistu, da želi trdo delati. In tukaj bi lahko bolj tudi rekel, aha, ta pa več dela, ta pa bo mogoče tudi kaj naredil. Zdaj mogoče starše bi zanimalo, kaj otrok pridobi s treniranjem juda, kaj je tista stvar, ki bi jo vi najbolj izpostavili, ki bo lahko zadovoljila starše, da bodo otroke upisali k judu? Glede na to, da je tako, že pri takih mladih letih vpliv velik medijev, računalnika, interneta, Facebooka, pridejo sem cilje raztrešeni. Ne? In največ dela imam jaz samo kontrolo, disciplino, poslušnost, koncentracijo, da niso kar posod prostoru. Ne? In tukaj je treba največ delati. Ob spremljanju posnetkov lanskega mednarodnega turnirja v Trbovljah priletimo, kaj se je dogajalo na Kodeljevem, kjer je potekal mednarodni karate turnir. Na njem je nastopilo 400 karateistov iz 9 držav. Priletimo, kateri karateisti Trboljskega kluba so osvojili medalje. Denis Šehič je med 8 in 9 let starimi dečki v katah osvojil bronasto medaljo. Prav tako bronasto je v kategoriji mladincev osvojil Stefan Joksimovič. Bronasti dan v katah je zaokrožila še Patricija Bukovinski, ki se je vrnila po enoletnem premoru zaradi poškodbe. V borbah so bili Trboljčani tudi tokrat prepričljivi. Med kadeti sta se v finalu do 63 kg pomirila Luka Perc in Luka Ferlin, kjer je bil uspešnejši slednji. Perc je nastopil še v kategoriji mladincev do 61 kg in svojil 3. mesto. Stefan Joksimovič je v športnih borbah nastopil v 2 kategorijah mladincev do in nad 76 kg in obakrat zmagal. Po skoraj 4-letni odsotnosti se je v ring vrnil Žiga Šantej, ki je v kategoriji do 75 kg uspel uvrstiti na 2. mesto. Tekmovanja sta se odeležila tudi 2 hrastiška karateista.
ateista Barbara Haberl je najprej tekmovala v kategoriji kadetin do 54 kg, kjer je osvojila tretje mesto. Nastopila je še v kategoriji mladink do 53 kg, kjer je osvojila drugo mesto. Denis Gorenc je osvojil tretje mesto v kategoriji mlajših članov do 68 kg. V sredini novembra poteka vsako leto v Zagrebu največjo hrvaško tekmovanje v tekvendoju. Slovensko reprezentanco sta zastopala brata Tadej in Domen Pirc. Domen je nedolgo nazaj na podobnem tekmovanju v Srbiji osvojil tretje mesto, tokrat pa mu je prvo borbo nasproti stal Nemec, s katerim je po neodločenem rezultatu izgubil po zlati piki. Njegov brat Tadej je po petih zmagah osvojil prvo mesto med kadeti v kategoriji do 49 kg. Ena izmed pripravljalnih tekem kluba tekvendo Šmartno Litija ter reprezentantov Pirc je bila tudi odprti turnir v Mostarju. Tokrat so na tekmovanje odpeljali pet tekmovalcev. Izkupiček je bil 2 zlati, 3 bronaste in pokal za najboljšega mladinskega borca, ki ga je osvojil Domen Pirc. Brata Pirc sta torej zmagala, bronaste kolane pa so se veselili Taj Cirar, Patricija Matos in Ivone Doblekar Krevzer. S preloženo tekmo 12. kroga med Kranjsko Zarico in Ljubljansko Ilirijo, ki se je končala z 1-1, je končan jesenski del prvenstva v 3. slovenski nogometni ligi. Jesenski prvaki so postali Kranjčani, Zagorjani so z drugega mesta zdrsnili na 3. mesto. Borba za vrh bo očitno izenačena, kajti razlika med prvo vrščeno in četrto vrščeno ekipo je vsega 5 točk. Medtem ko Trboveljčani na 5. mestu zaostajajo že za 12 točk. Še bolj lep je pogled na lestvico strelcev, kjer so med prvo peterico najboljših kar 4 igralci Zagorja. Na prvem mestu je 17 goli Anže Kranjc. Rokometašice zagorskega GEN-I-ja so po pričakovanju izgubile tudi povratno srečanje 3. kroga pokala Evropske rokometne zveze. Na Danskem so izgubile 35-26. Kljub porazu so se Zagorjanke predstavile v lepi luči. V drugem polčasu so bile povsem enakovreden tekmec in ta del srečanja celo dobile z golom prednosti. Ivana Ljubas je bila z 10 zadetki najboljša strelka tekme. K dobri predstavi zagorske ekipe je veliko prispevala tudi vrnitev Teje Ferfolja, ki je dosegla 7 golov. Rokometaši v prvi B ligi so odigrali tekme 9. kroga. Igralci Šmartnega so gostili vrstnike iz Cerkelj in zmagali 32-22. Večino dela so opravili že v prvem polčasu, ki so ga dobili 20-8. V nadaljevanju je trener Jaka Keše poslal na parket vse igralce, kar 12 pa se jih je vpisalo med strelce. Največ golov sta dosegla Gregor Močnik in Jaka Avsec, prvi 7, drugi pa 5 zadetkov. Do nove zmage so prišli tudi Dolani, ki so v lokalnem obračunu v gosteh premagali Radeče. Aljaš Zore in v zadnjem času zelo razpoložen Amal Ajdari sta dosegla po 6 golov. Končni izid je bil 28-19 za Dolane, ki so tako osvojili svojo 4. zaporedno zmago. Mi pa smo bili z našo kamero v Polaju, kjer so v derbiju 7. kroga 2. lige rokometaši Trboveljskega Rudarja gostili ekipo Pomurja iz Murske Sobote in zmagali 34-29. S 13 goli je bil najboljši strelec tekme Robi Habjan. Čestitamo za lepo zmago, Robi Habjan, s 13 zadetki najboljši strelec tekme. Ja, hvala lepa za čestitke. Borili smo se, pričakovali smo težko tekmo, kar se je na koncu tudi izkazal. Nasprotnik je bil borben, ne popustil do konca. Sem pa zelo zadovoljen, da smo uspeli zmagati in dobiti dragocene točke. Peta zaporedna zmaga po slabem začetku. Ja, res, da smo slabo začeli, imeli smo tudi malo težav, ker nismo bili v popolnih postavih. Zdaj smo prišli nekako v ritem. Upam, da ga bomo stopnjevali še do konca dela in potem tudi v drugem delu. Do konca so še 3 tekme. Ja, gremo na vse pike, do zmago, do konca, na glavo in kar bo, bo. Naslednjo tekmo v Sežani. Ja, pričakujem isto težko tekmo. Gre za dobrega nasprotnika, dali bomo vse od sebe, mi se bomo najmaksimalno pripravili, pa kar bo.
Dovolj razlogov za zadovoljstvo je imel tudi domači trener Gregor Pesko. To je bil dejansko derbi 7. kroga druge lige. Kaže, saj tako pravi vaš najboljši strelec Robi Habjan, da ste se dobro pripravili in da nadaljujete zmagovito serijo. Ja, gledajte, tako kot na vsako tekmo se vsako posebej pripravimo. Zdaj enkrat je malo več uspešni, enkrat malo manj. Danes smo en velik del naredili v obrambi. Napad je tem sledil, ne pa lahkih golov, in smo se odlepili na tisto varno razliko, 5-6 golov smo jo držali, mislim, da celo tekmo. In potem so pa tudi tu malo popstili. Smo lahko naredili razliko teh 10 golov, ko je bilo 50 minut. Spomnim se, ko smo se nazadnje pogovarjala tule na parketu trboveljskega polaja, ko ste dosegli prvo zmago po dveh porazih, takrat ste dejali, da še nič ni izgubljenega. Ostajate pri tej oceni, zlasti po tej lepi seriji 5 zaporednih zmag? Ja, bi se strinil, ampak je še ena, sem do konca povedal, sem rekel, da še nič ni dobljanga in tudi tu še ni nič dobljanga. Tako da je lepa serija 5 zmag, vendar tu, če ne potrdimo zdaj na teh zadnjih dveh tekmih, se bomo, zdaj smo se približali vrhi, vendar smo 5-6 ekip, tam na 3-4 točke, ker lahko z enem porazom ali pa z dvem slučajno zgubimo stik. Kakšno pa je nasploh vzdušje v ekipi, udeležba na treningih? Lejte, udeležba je super, kukor je lahka, tako bom rekel. Nekateri fanti študirajo in lahko pridejo 2-3 na teden. Robi ima službo, ko trenira na 14 dni, tist teden, ko ima zjutraj. Drugač pa vzdušje je super, mi delamo iz treninga v trening, vsako tekmo se posebej pripravimo in to je to. Rokometni klub Sviš Ivančna Gorica je v petek organiziral veliki koncert v podporo klubu. Program je povezoval nekdani član kluba, zdaj igralec v ljubljanski Drami, Klemen Janežič. Za popestritev programa sta poskrbela Sašo Hribar in Tilen Artač. Med glasbenimi imeni so se predstavili Big Band RTV Slovenija, Nuša Derenda, Nina Strnad, Nuška Drašček, Romana Krančan, Omar Naber, Marko Vozelj, za pridih domačnosti pa sta poskrbela Zboralika in Stiški kvartet. Med obiskovalci koncerta so bili številni ljubitelji rokometa in podporniki, donatorji ter sponzori kluba. Koncerta sta se udeležila tudi župan Ivančne Gorice, Dušan Strnad in podžupan Tomaž Smole. Zbrana sredstva, prodanih je bilo blizu 600 stopnic, bodo namenjena za izboljšanje pogojev dela članov rokometnega kluba Sviš Ivančna Gorica, ki so v prvi državni ligi uspešno meri z najboljšimi slovenskimi klubi. S tekmami 9. kroga je končan prvi del prvenstva v kegljaških ligah. V prvi A moški ligi so Litijani gostovali v Postojni in zmagali 7-1. Klemen Selovski je podrl 607 kegljev. Manj uspeha je imel hrastniški Sinet, ki je na gostovanju v Kranju izgubil. Kegljačice Litije so gostile Kamničanke. Saša Burja in Valerija Kokalj sta bili premalo, da bi točke ostale doma. V prvi B ligi so kegljači Trboveljskega Rudarja gostovali v Šentilju in zmagali 6-2. Tudi v vzhodni skupini druge moške lige, sta bila zasavska predstavnika uspešna. Hrastničani so gostili ekipo Miklavža in zmagali 7-1. Druga ekipa Litije je v gosteh premagala ekipo Pergole 5-3. Zmagale so tudi Zagorjanke. Ekipa Dormeja je v zadnjem krogu gostila drugo ekipo Izole in se zmago 7-1 izenačila na prvem mestu z ekipo Kočevje. Košarkarji v drugi državni ligi so odigrali tekme 5. kroga. Litijani so gostili ekipo Triglava in izgubili. Največ točk za Litijo je dosegel Gašper Ovnik 18. Praznih rok so ostali tudi Hrastničani. Na gostovanju v Črnomlju so jih s 85-74 premagali košarkarji domače Kolpe. Anže Maček, ki z 21 točkami je bil najbolj učinkovit v hrastniški ekipi, ki skupaj z Litijani zaseda dno prvenstvene lestvice. Poglejmo, kaj nam je prinesla zadnja številka revije Bogastvo zdravja. Prinaša članek o zimski rekreaciji, o stresu, pravični trgovini ter o peklinah. Intervju z Aljo Dimic vsebuje nasvete za dobro prebavo. V Bi energiji so se pogovarjali z doktorjem Dragom Smiljaničem. Preberete pa si lahko tudi članek o novi estetski kliniki v Celju, o obrazni refleksoterapiji in o pomembnosti vode za naše zdravje.
Za starše bo zanimiv članek o razvijanju otrokove identitete. V reviji lahko preberete še kaj o notranji moči, o intimni negi, o diagnostični metodi BDORT in še o marsičem koristnem za našo dobro počutje. To pa je tudi vse, kar smo pripravili. Lep večer še naprej. Pokrovitelji športne oddaje so Lafarge Cement Trbovlje, Picerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si.